Ok. Pejte sem, da verigo iz vseh udeležencev, da bo v sebi, ga povleč v sebi, drugo po drugo. Drugi gre levo ali desno in vidva enako, pokor te dva. Oziroma prekriža roke. Zaprto. To, kaj ti bodo naredili s šotorko? Dobro. Prepite pa poti za pitno, tako čim bolj. Če veste, mi še zapoje, veš? Ne, ti za... Če bo to zajel vodo, je vsem klin, skupaj imate vi odspod. Koliko me čaka na govor? Yes! Yes! Lele, ej, odspodi. Tako. Pogledaj, kaj ste barne škod, ne? Ajde, greš, tvoja roba. To je vrlo prosto. Sada smo bredali čez Vipavo in smo zaščitili našo opremo pred tem, da bi se zmočila. Vse to zdaj v vodo. Kar mu delate na zdele in ne... Kuhelnik počala. Tako. Dobri smo, dobro. V prostovolnem služenju sem spoznal, da je zanimivo delo, si dosti tokov, narav, pa je zmeri nekaj druza za delo. Odločil sem se, da bom podpisal pogodbo za službo vojaka. Trihta prava temperatura. Nema zime za eskive. Coming out, right? Smo na osnovnem vojaškem usposabljanju. Danes smo imeli premagovanje ovir preko vode in smo plezali po vrvi, izdelovali splave in se vozili s čolnom. Ti boš tle pesiral, tako pa greš še ene par umoje. Kako gremo zdaj odpredi? Bomo, da je tu. Bolj fiksno, ko zvežeš. Danes smo izvajali bredenje na vodi. Malo smo se soočili z ovirami. Malo je bilo mrzlo, malo je bilo naporen, ampak
da se vse preživeti, da se vse narediti, koliko se mora narediti. Slej, ko prej se vojak sreča z neko vodno oviro, zdaj lahko je to nepričakovano, lahko to pričakujemo, se pravi, da je načrtovan prehod. V vsakem primeru je fajn, da smo pripravljeni na čisto vse. Smo pa fante in dekleta močni v tretjem učnem vodu, tako da za nas ni ovir. Premagujemo vse po vrsti, trenutno smo v tretji fazi, ki jo počasi zaključujemo, drugi teden je za nami. Danes je petek, se odpravimo domov, ponedeljek je novi dan, nove zmage ne proti, tako da upam, da se vsi po vrsti uspešno zaključimo še tretjo fazo in potem je še slovesna prisega in potem nadaljuje zaposleni naprej na strelcu oziroma tisti, ki pa pač niso zaposleni, pa grejo nazaj domov za eno izkušnjo oziroma z mnogimi izkušnjami več. Stop! 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8!